Novi megani ma ugrajeno samodejno klimatizacijo. Izbirate lahko med tremi programi. Šipko, običajno in hitro. Tako lahko ublažite, optimirate ali izboljšate delovanje sistema za dosego izbrane ravni udobja. In levo in ali desno stran potniškega prostora prilagajate ločeno. Funkcija za hitrejše doseganje dobre vidljivosti omogoča hitro odmrzovanje in odrositev zadnjega stekla, bočnih stekel in zunanjih ogledal. Najboljša kakovost zraka v potniškem prostoru je zagotovljena s sistemom, ki neprestano meri kakovost zraka zunaj vozila. In samodejno priklopi v način recikliranja zraka. S funkcijo osveževanje lahko zmanjšate neprijetne vonjave v potniškem prostoru. Funkcija ima časovno nastavitev in se samodejno izklopi po nekaj minutah.